Spoštovani vsi zbrani, v veliko veselje mi je, da vas lahko danes prijazno pozdravim tukaj na Kamni gori, na odprtju obnovljenega cestnega odseka Jevšenak-Višnar. Za takšen prijeten domači in ljudski uvod so že poskrbeli ljudski pevci in godec izpod Konjiške gore, s katerimi se bomo danes še družili in ki nas bodo danes s pesmijo popeljali skozi današnji za te kraje tako zelo pomemben dogodek. Pa mi na temle mestu dovolite, da v naši sredini najtopleje pozdravim župana občine Slovenske Konjice, gospoda Mirana Gorinška. Predsednika krajevne skupnosti Sojek Kamna gora, gospoda Romana Iskrača. Gospoda župnika, doktorja Vinka Kraliča. Pozdrav velja tudi vsem predstavnikom izvajalcev del, gradbenega nadzora, predstavnikom občinskega sveta, krajevnih skupnosti, še posebej topel pozdrav pa seveda vsem krajankam in krajanom krajevne skupnosti Soje Kamna gora, ki ste se nam danes pridružili. Dobrodošli. Sedaj pa, da bo tako kot je prav, za besede dobrodošlice v njegovi krajevni skupnosti naprošam predsednika krajevne skupnosti Soje Kamna gora, gospoda Romana Iskrača. Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Vesel sem, da smo se danes tukaj zbrali. Dobrodošli vsi danes na Kamni gori. Če bi lahko čas zavrteli za na dobro leto nazaj in bi stali na tem mestu, bi verjetno imeli vsi blatne čevlje. Danes temu ni tako. Hvala Bogu nam je lani v maju uspelo, da smo pričeli z gradbenimi deli in da smo to ozko blatno cesto polno ugreznih jam razširili, poasfaltirali, odvodnjavanje na novo uredili in se je zaključilo tam nekje septembra, začetku septembra. Na tem mestu bi se rad zahvalil predvsem občini Slovenske Konjice, gospodu Miranu Gorinšku, gospodu Branku Tusoviču, gospodu Janku Breclu za strokovni nadzor, gradbenemu podjetju Slemenšek Pirjevec, ki je dela kvalitetno opravilo in pa seveda vsem domačinom, ki ste pomagali pri vseh delih svojimi pridnimi rokami, za hrano, za pijačo, da smo danes tukaj. Vsem bi zaželel en lep popoldan do večera, da se družimo, kak deci spijemo in je to, pa se še čim prej na kakvi dvorit vidimo. Ja, v času, ko so na vrsti rekonstrukcije asfaltnih cest, bodi si zaradi gradnje komunalne infrastrukture ali zaradi preskromnih tehničnih parametrov cest, je modernizacija makadamskega odseka cest pravzaprav prava redkost. Pa vendar, še vedno je na območju občine nekaj takšnih cest, zato je prav, da jim občina posveča pozornost. V zadnjih letih je kar nekaj cest dobilo asfaltno prevleko, in sicer cesta Hribernik na Zbelovski gori, cesta v Železnik v Ločah in tale cesta je še enak Višnar tukaj v Kamni gori. Pa Gričnik, aha, očitno imamo še eno pridobitev. Gričnik, aha, malo dlje sega, torej ta cesta, torej še Gričnik. Je še enak Višnar Gričnik? Ja. Je še enak Višnar Gričnik tukaj na Kamni gori. Skratka, krajevna skupnost Soje Kamna gora je po nekaj letih pristopila k modernizaciji te 550 metrov dolge javne poti, je še enak Višnar Gričnik.
In ne glede na to, da cesta ne služi več kot pravzaprav trem stanovanjskim enotam, se je tukaj postopalo ravno tako, kot to vrstna dela zahtevajo tudi seveda, če potekajo v večjem obsegu. Najprej odmera ceste, nato ureditev lastništva, priprava na gradnjo ter sama izvedba. Kompletna investicija je občinski proračun stala dobrih 58 000 evrov. Izvajalec modernizacije ceste je bilo podjetje Slemenšek Pirjevec iz Frankolovega, nadzor pa je, kot smo slišali, vršil gospod Janko Precelj iz Maribora. Dela so bila zaključena v septembru 2015. No, sedaj pa mi dovolite, da na tem mestu k besedi povabim župana občine Slovenske Konjice, gospoda Mirana Gorinška. Spoštovane gospe in gospodje, še posebej pozdravljam vse člane družine Jošenak, Višnar, Gričnik, gospoda župnika in vse prisotne. Poglejte, nekje v dolini je marsikje samo po sebi umevno, da je asfalt že od tam, kar se današnja generacija spomni. Pa vendar vemo, da marsikje ni tako in danes smo tudi na enem delu občine Slovenske Konjice, za katerega sem prepričan, da marsikdo sploh ne ve, sploh od Konjičanov, na kako lepem koncu pravzaprav živite. Ampak ta pogled, ki ga imate po dolini proti jugu, je seveda povezan tudi z drugim davkom na to, da je po zimi težko priti domov ali pa iti od doma in tudi s tem dejstvom, da je slabo leto dni tale asfaltna prevleka. Ceste so danes nujnost, če hočemo živeti v svetu takšnega, kot smo si ustvarili, kjer je nujno potovati, dnevno potovati v šolo, v službo, v trgovino in kamorkoli. In izjemno sem vesel ob vsakem takšnem dogodku, ko gledam veselje teh domačinov, kaj jim pomeni sicer kratek, za občinski proračun relativno majhen znesek, kaj pomeni ta znesek v naravi, kakšno veselje in na koncu koncev tudi možnost, da ostane naše podeželje posiljeno, da imamo kulturno obdelano krajino in da je pravzaprav prijetno živeti v teh krajih, ker tisti, ki pridejo v drugod, rečejo, povsod so hiše, povsod je tako lepo obdelano, ne vejo pa, koliko truda ti domačini morate vlagati v to, da pravzaprav obstanete na teh gričih. Zato iskrene čestitke vsem, ki se veselite tega obnovljenega odseka in pa posebna zahvala vsem, kot je bilo že našteto, ki ste kakorkoli prispevali k temu, da se lahko danes veselimo. Od domačinov, od predsednika Sveta krajevne skupnosti, ki ste se trudili, nenehno dajali pobudo, da se je le premaknilo, do občinske uprave, ki je, kot je bilo povedano, poskrbela za odmero ceste, za ureditev lastniških odnosov in od izvajalcev, projektanta in pa seveda tudi nadzora. Moja želja je, da bi bilo resnično takšnih dogodkov še več v Sojeku, Kamni gori, Zbelovski gori in po vseh ostalih odmaknjenih delih občine in pa predvsem, da to cesto zdravi, zadovoljni uporabljate, predvsem pa varno jo uporabljate. Še enkrat iskrene čestitke in prijetno druženje danes. Brati in sestre, danes se več ne moremo predstavljati življenja brez prometnih sredstev. Dan za dnem jih uporabljamo, saj z njihovo pomočjo prihajamo v službo, obiskujemo sorodnike, prijatelje, spoznavamo druge kraje, občudujemo naravo in rešujemo življenja. Gotovo je prav, da ta sredstva blagoslavljamo, da se z blagoslovom Bogu za ne zahvaljujemo in ga obenem prosimo, naj nas varuje. Blagoslovljeno prometno sredstvo naj bo znamenje, da nas Bog spremlja na vsakem koraku in da smemo vedno računati z njegovo pomočjo. Molimo, nebeški Oče, Tvoj sin je postal človek, da bi nam pokazal pot k tebi. Zaradi našega zveličanja je hodil po cestah tega sveta.
in oznanjal tvojo besedo. Prosimo te, blagoslovi to cesto in vse, ki bodo po nej hodili ali se vozili, naj povezuje ljudi med seboj in s teboj. Obvaruj nas pred nesrečami in nauči nas obzirnosti do souporabnikov ceste, daj, da ne bomo nikoli pozabili, da za vsa pota, po kateri hodimo, podoba našega romanja k tebi, po Kristusu, našem Gospodu. Tako, po blagoslovu je napočil čas, da sedaj tudi uradno prerežemo trak ter cesto uradno predamo njenemu namenu ter vam, spoštovane krajanke in krajani. K prerezu bomo sedaj povabili župana občine Slovenske Konjice, gospoda Mirana Gorinška, predsednika krajevne skupnosti Sueg Kamna Gora, gospoda Romana Iskrača, ter krajana, ki se od septembra lani vozita po bistveno manj razburkani cesti, Toneta Višnarja in Zvonka Jevšenaka. Izvolite. Pasica domača in polje, obračam se tebi nazaj. In meni velika si sreča, edini prijazni si kraj. In meni velika si sreča, edini prijazni si kraj. Umijo gozdovi doma, hišo domačo sebi in glinam to polje prijazno in zopet veselo živi. In glinam to polje prijazno in zopet veselo živi. Nad mano pa sončece sije, kraljavi žari.